Tako da vložili smo kandidaturo za župana, za obe volilne enoti, popolnjeni in za vseh 5 krajevnih skupnosti, ker imamo komplet polne liste, tako da v četrtek se začne in potem bo v naslednjem mesecu bomo poskusili obvestiti preko raznih kanalov tudi vse občanke, občane o narejenem, kaj planiramo za naprej in upamo na njihovo podporo 20. novembra.